Sem Ivan Petančič Ičo, predstavnik novoustanovljenega društva Novomeške čete, ki smo se formirali leto 2014 z bivšim 29. oktobrom na Frati. No, danes, 28.1. imamo pa prvi občni zbor ustanovni, ki bomo vsi člani, ki so pristopili v Novomeško četo, izpeljali, se pravi, procedure, sprejem statuta, organe in pa poročilo, se pravi, ne poročilo, bolj program za leto 2015. Kot veste, smo se ustanovili predvsem zaradi tega, da ohranjamo lik partizana in vrednote narodne osvobodilnega boja na območju Dolenjske, Bele krajine in širše Slovenije. Udeleževali se bomo predvsem na vseh proslavah, ki jih organizirajo Združenje zveza borcev in pa ostalih proslav večjih, kot so Dražgoše, Pohorje in pa kot je letos 70 let osvoboditev Novega mesta in pa 70 let končane druge svetovne vojne. Lepo pozdravljeni, imam čas, da vas pozdravim, da odprem to naše srečanje Društva Novomeška četa. V nadaljevanju vam bo zamisel in idejo, ki je dobil Ičo Petančič, povedal, malo ste dobili že na vabilu, kaj se bomo danes počeli, zato lepo prav vsi lepo pozdravljeni in dajem besedo Iču tu.